Ne, sem probal, pač. A gre, ja? Sedaj smo dva pulover, ti imaš pa dva rjekljica, nega. Ne, pač, se bo. Se bo, če se bo kaj strgalo, se, upam, da se bo saj čulo. Bo. Dobar večer, dobro jutro, dobar dan, kadarkoli gledate in poslušate danes z mano komik, glasbenik, napovedovalec, igralec v dokumentarnih filmih že tudi. Več o tem malo kasneje, Dejan Ikovic Bušej, živjo. Zdravo. Nobel si, ne? Pravim, da si Nobel, lepo si zrihtan danes. To je treba najprej podariti, da naš Matej Pušnik, med drugim tudi stand-up komik, fotograf, tudi glasbenik in ne nazadnje, da on smo ugotovili tudi modni oblikovalec. Zelo dobre na svete deli za modo, mene je danes pel v second hand shop, kar je za nekoga, ki pride iz Solčave, kar dogodek in nama je spelo najditi George Armani. To je bilo zrad kolegice, ki je bila z nama, pa jo ne bova omenjala, ki smo jo pozabila vprašati, če jo lahko, ne? Jaz bolj znam prebrati te cifre, jaz vem, kako imam pač pogledaš na rehljici, pa vidiš, pri čem smo, ne? Dobro, daj greva mi začeti s komedijo, ta star, s komedijo. Zdaj, trenutno se ukvarjaš stand-upom par let že? Pet. Ja. Pet let sem dve leti korone, takda. Dve let korone, ampak si delal tudi med korona, prija do tega kasne. Stari, ful uživaš na odru. Ja, se mi zdi, da to moraš, pač. Če se začne stand-up ukvarjati, pač je najbolj fajn, da uživaš v tem. Sploh, če si iz bolj oddaljenega kraja, da te pol vleče, da še prideš kdaj nastopati v kako mesto, ne? Ja, no, se glih to, ti se voziš iz Solčave, kukar je že tako do Velej najdelč, ne? Mislim, do Maribora, do avtoceste, stari, kaj šele, da greš v Koper nastopati, ne? To ti vzame že dopust. Ja, mislim, drugač, prideš pol ob kakih enih, dveh zutri domov, pa seveda, ker nismo toliko uspešni komiki, da bi lahko živeli, samo od tega greš pol še zutra na šiht, tako da je fajn, če te to veseli, da. No, samo uživanje na odru enki druzga, da tudi na začetki malo več smo se matrali, naravno še si, ali še vsem greš na odru, je ta nek vesele pa žur, ne? Kaj je tebe recimo pritegl, da sploh začel s komedijo? Ne, meni je bil stand-up všeč že od, ne, recimo 15. leta, takrat sem videl en posnetek od Pablota Franciscota in me začelo to ful zanimati. Pol se je seveda začel kolega Gašper Bergant iz sosednje vasi ukvarjati s temo, pa se meni zdelo takrat še, da sem malo premlad za kaj tajega. In par let po tismu sem zvedel, da ima Uroš Kuzman delavnice v Velenju in že prej sem ga enkrat srečil, ko sem bil v Improtu v Velenju pri Mamutih. In je rekel takrat, da se mu zdi, da sem zatakal, no? In ko sem šel na delavnico, sem rekel, no, takrat si rekel, da sem pa pršel. Odlično, a bi svetvo mladem komikam živo, lep klobuček, a bi svetvo mladem komikam, da se vržejo takoj v stand-up, ali bi jim pač predlagal tudi delavnice? Ne, kar se mene tiče, definitivno delavnice, no. Prvo kot prvo, dobiš fajn ene napotke in drugo kot drugo dobiš pa tudi že malo te socialne mreže, da spoznaš neke ljudi, se mi zdi, da je dost lažje, tudi recimo Kuzman nas je pol dost povabil zraven na svoje nastope, da smo imeli tam priložnost probavati in pol na tak način, ko je hodil on nastopati z drugimi, pa še na zraven, še pol druge spoznaš in tako dalje, tako da se mi zdi, da se ta ne tako velika mreža slovenske stand-up scene še hitreje razkrije. Ja, je res, če poznaš pet ljudi, poznaš že tako kar 10% scene. Tako. Tukaj, da na svet pete na delavnice, kdaj pa bojo, to pa ne vemo, ne? Ja, to pa pač mora teti malo pogledati, zdaj težko. Kdaj je tuhto, da bi kaj delal delavnice? Kuzman, vem, da jih je delal. Za enkrat, če ne, jaz mislim, da je fajn, da si res izkušen komik. Jaz si zdaj upam že reči komik, ne nazadnje, zdaj v to leto bom po vsej verjetnosti, zdravo, po vsej verjetnosti bom dosegel še en menik, da ne bom sem tromestna številka v kilaži v stand-upu, da bom tudi po nastopih. A, čestitke, v petih letih, se pravi, poprečje 20 let, a ne, to je 30 nastopov na let, ne, se je bilo dve let korone, se skoraj nič ni dogajalo. Ja, nekaj tajega, ne. Dobro to. Je pa res, da si zelo oddaljen od vseh priložnosti za open mic-e.
A si kaj razmišljal, da bi se preselil bližje civilizacije, pa tle ne mislim v Lejde? Sem razmišljal. Pa... Za vas je v Lejde že tako hudo velik mest, ne? Sem razmišljal in to je to. Zelo, zelo doskrat razmišljam o temu, ampak zaenkrat še ne prišlo do tega, da bi zbral pogum in naredil ta veliki korak. Ja, lej, pač imaš šiht, gor, ne? Imaš ljubezen, no pustimo. Dej, povej najprej, ko delaš sploh, da te folk malo spozna. Ja, drugač, sem mlinar v dopodanskem času. Zdaj, človek grata mlinar na tak način, da najprej gre na Vegovo, na tehniško gimnazijo, za 3 leta, v tem od sajta naredi 1 letnik, pol se preusmeriš na turističnega tehnika in pol delaš v turizmu in fajn je, da ima zelo slabe šihte, da dela skozi za vikende, pa da si ful slabo plačan, ker te to pol spodbudi, da greš iskat kaj drugega. No in po 10 letih turizma v bistvu sem prek poznanstvu zvedel, da v mlinu išejo drugega mlinarja in ker sem zvedel pač, da dela samo od petka do, mislim, od ponedeljka do petka do povdan, pa da je še boljša plača, sem pač oddelal tja. Odlična ideja, odlična ideja. In to je super, nastopi so za vikend, ne? Tako da kam odgreš na vse, pa v ne open majke čez teden v Kopri preskočiš nrbaš, ne? Ja, ne zmeri, pač nekaj dopusta je že točilo na tudi račun, se v bistvu, če si že v Kopru, pa če je polet, lahko narediš iz tega še dopust ven. Ja, drugače pa pač dostkrat tako, da priješ ob 2 zjutra domov, pa pač za 4 ure ostaneš, pa greš na šiht, pa še tisto vdelaš, ne pač. Pa se baš saj enkrat fajn ti zdat, ne? Ne, super ti gre, super ti gre. Tudi recimo, da se hitro dotekneva, videl sem te ene dokumentarci, ki je bilo v narečih na RTV, si bil vnetr iz Solčave, mislim, da ti pa še ena gospa, ki sta govorila po svoje, ne? Ja. Ja. Kako je prišlo do tega, da so te povabili? No, zdaj, če smo gli pri tej temi, bi še povedal, da mislim, da lani ali predlani je gratalo Solčavsko narečje tudi zaščiteno kot nesnovna kulturna dediščina. Tako da, ker je naš od nareče res nekaj posebnega, zaradi tega, ker smo bili zelo dolgo, zelo zaprti, zelo izolirani v to ostale okolice. Zdaj pa čist drugačne. Ja, zdaj je cesta, takrat še tiste ni bilo. Drugač pa, ja, snemali so, v bistvu bila zelo zanimivo, da, kar nacionalki ne rata vedno, ne? V narečih in pač zaradi tega, ker je naše nareče nekaj posebnega, so pol tudi prišli, so v bistvu Solčavi namenili kar dost minutaže v tistem delu in ker sem jaz napisal eno pesem v našem koncu, v narečju, so pol pač mene tudi povabili na tak način ta. Odlično, lepo. In, si, ja, sorry, in se lahko pohvalim, da sem bil v isti vdaji kot mi dva z Oda Gujdeki. The best. Ja, mlajši, ja, poznajo, seveda mi dva so ultra hit, tako da to zdaj si poznajo. Gre kar naprej v tej smeri, si še kar tudi glasbenik. Zdaj sem pozabil Jazbec in Kojn, ali Kojn in Jazbec. Jazbec in Kojn, ja. Je trenutna zasedba, jemo si jih plejado, neki rečiški fantje. Ne, se to še tudi. Tudi še kar. V glavnem, pišeš tudi komade v narečju. Ja, napisal... Bom dal link na YouTube njegov, kar je... Do zdaj en je res tak, da je pač res klenil v narečju, potem pa vse posod se še malo narečje pozna, sigurno. 2 sta zdaj v bistvu tak, da... Ok, ja, ne, 3. Pač itak je svoje kože, ne moraš. Prav v zborni slovenščini je Bore malo. Bore malo, bravo, bravo. No, najdeš tudi v Urleku, sta imela priredba tam z eno mandolinco, ne? A ja, tiste so bile pa karantenske. To je bilo po bistvu sem zato, da se mi ni zmešalo med karantenje. Ne? Ker v bistvu takrat je bilo tak, šiht imaš, pol imaš, poješ pri vokalni zasedbi, zraven še špilaš, še, takrat smo še en zbor delali, v glavnem vsak teden popovdan imaš še, mislim, čez teden popovdan imaš skozi nekaj, pa še za vikend kak nastopa, ne, in pa kar naenkrat, ko se je skup odrezalo, sem pač nekaj mogel začeti delati in sem začel delati v bistvu nek videodnevnik glasbeni karantenčkanje na YouTube-u, ker je pač šlo bolj za kvantiteto kot za kvaliteto. Šlo se bolj za to, da skoraj vsak dan prej video ven, ne pa glih tok, da znam dejansko dobro komad odšpilot ali pa odpet, ali pa tudi, da bi bilo zvokovno ali pa video dobro pošlihtano, ampak se je šlo v bistvu bolj za to, da sem sam sebe zamotil, če še pa kdo gledal, pa tako boljš.
Ja, pa še ljudi si vključil v to. Se, ja. Ja, da še drugim ni bilo dolg cajt. Tako, ja, da ima saj kaj folk zadelati. To je super bila. Ta, se pravi, karantensko obdobje se dejansko izkoristil, da se tudi malo se navadil interneta. In ja. Tudi kanal bomo tudi dal, ne? Neko v gore opis, like, share, subscribe, ne? Tako, kako se temu reče? Povšičkajte, podelite in se naročite. Odlično, odlično. A imaš plane naprej delati tudi muziko še? Ja. Lastno, zdaj govorim, boš lepol na bende. Ja, zdaj zadnjič sem malo pregledoval, koliko je zdaj že vseh teh kantavtorskih zadev in sem razmišljal, da bi dejansko naredil zdaj en album ven iz tega pač. Ampak trenutno ni cajta pač. Jale, zdaj smo šiht nastopi za sedme, bendi, zdaj, folklorna skupina. Če bi še bilo, kak je tri mesece karantene, bi bil album že sigurno tale. Ja, izgovoru še tri mesece ramo, ja. Še dober, da se dogaja zdaj na polno in da lahko nastopamo, stari, da besti je na odru, tudi kada res lebo je dober. Jaz imam malo več izkušen s tem kot ti, kakor je zadnji smo imeli skupaj en nastop, pa mi je bil moj nastop zelo slab, ampak je bilo v redu, ker snemo pred tem ali potem dobrega, tako da je okolj. Greva naprej. Kaj pa zgodba za tem vajnem kvajnem, ne? Pa jazbecam. Daj povej to, kakor si že začneš malo zabavo, pa kaj je to fora? Ja, pač, jaz sem kojn. Kojn je pri nas pač tudi kot recimo bolj širše po Sloveniji oso, a ne? Žaljivka za nekoga, ki ni najbolj brihten. Prvi se rekel hodre. Ja, tudi to. Pač v bistvu bilo tako, da imel sem en avto in se je bilo treba nekaj popraviti in nekaj sem celo sam po šramfu in sem potem rekel, da nekaj še pa zazrihtati, pa če na kjer drugim pa morati sam tudi probu. Pa mi je rekel en kolega, kitare se rač drž, prokliti kojn. Tako da, zaradi tega sem skojn. Jaz bod pa v bistvu zato, ker smo enkrat, ko smo vandrali veseli fantje na okolju, povozili enega jazbodca, ki je preživu, začel pol bežati po nivi in pol je tudi, ki je vozil laufu za njemu, obstan, naj ti dan kupon, drug pa če ne, pa saj za kavo vzem in pol se je obstal, se vlegli zraven njega, se slikali z njemu, kar ni najbolj pametno, ker ti lahko izkoplja oči, tega, da tega ne delati. V glavnem pol je tudi jazbec šel v svoj pot, takrat je pa pol on, ker je bil tej ekipi zravno postal jazbec. Ja, odlično, no, super. Zdaj smo zvedeli, kaj to je. Kaj pa zares vedva počnete, recimo, kaj so vajne stvaritve? Ja, bolj imamo razdeljeno tako, da jaz sem predvsem vokalist, ki zraven špila še kitaro, on je pa predvsem kitarist. Ko zna špilat. Ko zraven še malo zapoje, kak back vokal, a ne. Zdaj, jaz večinoma igram kitaro, nekaj sem že probil tudi bas kitaro. Ja, tudi za Berganta, takrat, ko sta imela na črno, tist bas je bil moj prvi poskus igranje basa, pa na kahon tudi malo. On špila pa klavir, kitar, mandolino, bas kitar, orgelce, tudi na kahon mu kar izpade, skratka, tak mislim, da kar kol mu roke, a ja, pa orgle, tudi drugače pa vaški organist. Odlično. Se pravi, če bo imela nastop, lahko pričakujemo na tako lepo slovensko besedo v narečju, ne, pa izjemno simpatično glasbo, tako da se vede naročiti, ne, ja. Če se le da. Prijeta za kišto pir. Ja, razen orgel ne parpelamo zraven. Mislim, parpelate, samo vprašanje cena, ne, ja. Da jih išraufa iz Cankarjega doma dual, ne, ker v cirku tiste moramo obstiti, ne. Ja, ker so zaščitene pod kulturno dediščino, ne. Pa se tudi v Cankarji nrbaš. A misliš? Ja, ne, nrbaš. No, v glavnem, vse se da zmeniti, ne, to je to. Greva spet malo nazaj zdaj komedijo. A si kdaj tuhto, da bi razvil glasbeno komedijo? Sem že tuhto temo. Tudi že imam zdaj v mislih saj en komad, ki bi ga rad čim prej naredil, pa da bi ga probil na kakmo open mic, če bi šel čez. Nisem še pa tega selo. Oziroma, imel sem že enkrat neki, sem to nisem delal kje druge, ko sem pred nas, da je bilo malo glasbo zravno vključene, ni bilo za dost dobro, da bi šlo naprej po svetu. Ja, lej, se tudi biti, kukor jih delaš na začetku in prevat niso glih perfekti, ne? Na se, ja. Pa gre počas.
Mislim, lahko pričakujemo tudi glasben nastop, ali si boš raj držal normalne komedije, se pravi, stoječ za mikrofonom? Za enkrat, jaz sem rekel, da pač na začetku hočem predvsem stand-upa se toliko lotiti, da pač, da tudi te dve zadeve sem zelo ločil, čeprav imam obe zelo rad, in da pač, da sem tam za dost dober, pol bi pa začel še kaj zraven vključevati. Zelo dobra taktika. Zelo dobra taktika, ker sem sam probal tudi glasbeno komedijo in ugotovil, da pač sem vrgel en let stran odru, ne. Mislim, par komadov ven iz tega je padl, ne, ampak niso dost smešni, pa niso dost dobro zaigran, pa vse skup na pol narejen brez veze, ne, kom se matrali. Gremo se naučiti osnovne veščine. Jaz na to gledam tako, recimo, tudi če špilaš kitaro, pa poje zravna, ne, se moraš naučiti najprej za pet, pa najprej za špilat, potem daš pa vse skup skupaj, ne, da v redu izpade, ne. Ja, sam bi smo až od mehnih nog naprej po neki žuri kitare brenkali. Ja, ne, jaz sem se večino komado na tak način naučil, ja, da je bilo samo na keri za akordi, pa ja, pa kar probimo zravno zapeta. To je to, ja, to je to. Pa se naučiš po svojih komado, ampak le, če se folk ne reagira, ne reagira, če reagira, pač tudi prav. Kako pa bi recimo, ok, to gledajo tudi kakšni mlajši komiki, kako bi jim svetoval, da začnejo pisati zdaj material, kakor imajo recimo 10 nastopov za sabo, ti boš pa skoraj na 100 že? Ja, predvsem vsaka stvar, ki ti pride na misel, ko misliš, da je bila smešna, ta prva je treba zapisati, absolutno, zaradi tega, ko si misliš, vse si bom zapomnil, pa si ne, vsaj pri meni je tako, no. Vsaka stvar napisati, pol razvit in... Kaj pomeni razvit? Ja, jaz ne vem, jaz imam recimo eno zamisel, pa se vsedem za računalnik, si napišem, kak približno bi ta fora naj potekala, in zdaj glede na to, da imam do open micu tudi kar deleč, prejem na open mic, imam že recimo kolikor toliko razdelano zadevo, da grem, še v mes itak mečihto, delam fizično, imam dost cajta, grem v glavi še dostkrat kaj čez, pa še tak še kaj predodaš, a ne, si še kaj dopišeš, in na tak način pol prideš na open mic, probaš in pol vidiš, ali zadeva funkcionira ali ne. Če ne funkcionira, je zelo doskrat tudi to, da vsaj na začetku si mislimo komiki, ja pa to pa more biti, pa ne, stari, če fora ni dobra, pač ni dobra, ne se sekirati, boš pač drugo napisal. Tako da ne imeti preveč čustvenega odnosa do svojih idej. Je pa tudi to, da ne pa tudi skos neke nove stvari delati. Ni treba skos sem nove stvari generirati. Za začetek, ne vem, 5-10 minut, pa probi to izpilt, ali pa pol 15, no, da zadevo piliš, toliko cajta, da res funkcionira, da veš, da lahko znob kamorkoli prideš suvereno, če bo znov nastopil, da bo zadeva funkcionirala. Ne. Pol pa pač po času dodaješ. Ja, ja, in koliko je najstarejši bit, recimo, kakor ga ti še kar delaš? Mlinar. Mlinar sicer ga tudi posodabljam vmes, ampak ene par delo je še zmerim čist isti, kakor sem bil štartano. Se pravi, can't improve perfection, ne moreš izboljšati perfekcije. Seveda je to interna šala, ne? Vse se da poštivati. A ti je recimo... Kak komik na začetku razen Kuzmana še kaj pomagal, tako pr generiral materiale ali pa idej? Ko pa če bi to tako povedal? Ha? Ja, mislim, takle sem na open micih, se mi zdi, da je, so kar dostkrat takle, da je kjer prstopil, pol še pa dal kako svojo idejo. Spomnim se Stareta, da mi je pareni, Sašo Stare, da mi je še nekaj rekel, Rene Volker, enkrat v pisarni gor, pa Gašper, Bergant seveda. Z njemu se poznamo že tako iz osnovne šole, tako da pač... Zdaj, ko gremo skup na kak nastop, je skoraj tako kak obletnica v leta ali pa kaj tega. Sicer nismo bila sošolca, sam smo se tako dolgo vozila, da smo na koncu pogruntali še, da smo malo v žlahti. Ja, pač prehajate iz sosednjih vasi, da gor, ja. Gor so zelo lepi konci, gensko pa ne tok pestri. Ampak, ja, le, saj fajn, če daj ledvice rabo, noš rabo del čet, ne. To, ali pa jetra, ali pa karkoli. No, se pravi, zdaj sva recimo malo se dotekla stand-upa, ne. Ok, ko pa je recimo tvoj cilj, zdaj, kakor imaš skoraj 5 let že za sabo, čez 5 let, kje se vidiš?
čez pet let, mislim, da bi že bil polcajt za kak monokomedijo oziroma kak solo show. Ne? Pa nekaj dost prej, ko pa čez pet let, po moje. Zaradi tega, ker se mi zdi, da je zelo dost gre prehitro to. Fajn je, da se najprej ustvariš ime, zaradi tega, ker pol, če bo šel ti sam nekem nastopati, je fajn, da ljudje vejo, kdo si, in pol bojo prišli. Drugač pa, ja, predvsem to, no. Se pravi solo show, ali bi šel delati v skupini, ker tudi oba dva omenjena in Stare in Bergant, ne, nima ta solo showa zares. Ne, sej, ali pa, pač nasplošno, če bi me kak komik malo bolj izkušen povabil, kam bi seveda z veseljem tudi pristopil. Ja. Ne mene gledati, stari, jaz nisem tam. Sem vem za imancije. Ne, super, te dvojice se ful dobro, bi se obnesel, gledaš v Dopivc, recimo, ki je bil z Kubalom, ne? Tisti je bilo super. Zdaj ta, tak te trojke brade, pa Slovenci posta dvojka, mali otroci, veliki problemi. To smislo. Z Bogom korona, mi gremo na dopust, novo pripravljata zdaj s Petanom, Perica in Petan. A ja? Ja, ja. No, ja, nek, prijem, na Panču, na Panču sta probala že neki. A ja? Ja, ja, ja. Super. Mislim, da je to nek bil nek tam. No, ampak recimo Perica, ok, delo svoje, Tin ima svoje prijatelje skozi. Ja, bil sem celo enkrat trenutni prijatelj. Prijatelj. V slovenski biserici, mislim, da. Odlično. Tina imamo res rad. A si slučajno igral v njegovem filmu? Ne, to pa ne. A imaš to, ko si idealič, pa nijemo za pot, ne? Ne, zajmavo se. Res je ful časa in energije in denarja vložil v ta film. Tako da, da smo blizu, je pol poklicu, da snijemo. To best je bilo. Več o tem kdaj drugič, kakor se bom pogovarjal s Tinom v času promocije za ta film. Danes si pa danes tukaj ti. Deva še to rašlen, stari. Mega ful neživce, ko folk te zmeri na pove kot Ikovič. Za kva? Če se poveš, da si Ikovic. Ne, jaz ne vem pač, zakaj čutijo tako čudno potrebo, da bi dali eno stresu na ta C, ampak zdaj vem, da je to zdaj gratalo v bistvu neka pandemija, ki se bo samo še širila, ker zadnjic imel eno stop v Velenju. Sem povezval en dogodek in so me napisali Ikovič s mehkim Č. In že prej, en nastop prej v Škofji Loki sem bil isto Ikovič s mehkim Č. In sem pač rekel, drgat sem C, pol, ko je bilo že konc dogodka, ne, pač itak nisem jim rekel, naj gre programske liste spreminjati, pa mi reče organizatorja, pa če smo gledali na spletni strani, pa jaz na kaki spletni strani, in grem pogooglati in prva stvar, ko je vržel ven, je bil en nastop s Kajo Grozina, ko smo bila v Izoli in so napisali Meki Č, in seveda zdaj, če je prvi zadetek Meki Č, sem je očitno zdaj usvojeno, da se bom do konč življenja popravljal, sem se pa sam kriv, zakaj se grem izpostavljati javno s takmo prijimka. Ja, ne, to ni res. Zdaj lahko naredimo tako, ne? A lahko to šerate vsem prijateljem, da morajo gledati, da to prvi zadetek in jaz bom napisal Dejan Ikovic. Ne. Ja, prosim. Da popravimo to krivico. Čeprav napreduješ, veš, cela stresca, pol stresca, ja, pa še malo pa bo, ne? Se mi zdi, da se bo počasno zbrisalo. Tako, ja, sej, tako ko boš material sklesto, pač boš tudi te čeje zgubil pa to. Zelo zanimivo je v bistvu ta mlajša generacija komikov, ki so zdaj let dve, ne, na odrih, dost nastopamo z njimi, so super. Ja, folk se jih že kar zapolne, ne? Až Goriški še starej, Goriški tam, jeste, tam. Ja. Boriš, ki recimo je mlajša generacija, Mastnak recimo zdaj, ne, super, tudi komik. Až to so super fanti in se jih zapolniš, ne? Ja. Tako da tebe pa ne. Jaz sem pa z YouTube-a. Ne, ampak ja, no, vse to, ko je dober material, si bojo ljudje tudi zapolni. Jemo si pa zdaj še, da hit, da skočimo nazaj na musko, to sem prej pozabil nadaljevati. Delali ste nek tribut tu, ne vem koja, Elvis, ne? A ja, ja. To bilo... spozabil povejati. Ja, nismo še prišli. Nismo še prišli, ok, zdaj ja, smo tle. Okay. Zdaj smo pa pri vokalni skupini Rečiški pobi, ki je drugač ekipa, zdaj nas je 9 fantov približne iste starosti, približno istega mišljenja in veselja do petja. Imamo se odlično. Smo pa delali letos King's Night, to je bil projekt, ko smo imeli godbo z Gorne Savinjske doline. Smooth Band je to organiziral, med drugim so bili tudi par let nazaj zmagovalci v Evropi na tekmovanju za najboljšega izvajalca Elvisove glasbe v Nemčiji. In pa mi smo bili kot back vokalisti,
Pol še pa zraven tudi Oto Pesner. In smo imeli čast in priložnost pet z Oto Pesnerjev. Koliko nastopov ste imeli s to zasedbo? Dva. Oba torej. Oba, ja. En je bil v Zgornji Savinjski dolini in pol so nas povabili še na Lent. Je pa to res zelo obsežen projekt, pač, ne, mislim, da nas je okoli 100 nastopajočih, tako da ja, tudi ni glih stvar, ko bi se z lahkoto prodala kamer. Se niste nekaj za Koper imeli tudi? Razmišljali smo o tem. Razmišljali ste, da bi se imeli. Aha, no, dobro. Ja, smo bolj razmišljali, pa pa ni prišlo kaj dalje. Ja, super, super. Pa, a si recimo se kaj novega naučil, kakor je delati s tokimi ljudmi, narbaš kar ena posebna stvar? Ja, mislim, definitivno tam prideš tja, da si del nekega večjega mehanizma. Ne? In ko smo prišli na vajo, pač dirigent je bil tata mata in tako mora biti pač pri takmo velikemu projektu, mora biti nekdo, ko pač ko on vzdigne roko, da se da vsi utihnejo in da se začne takrat delati. Ne? Ker pri taki masi ljudi, sploh pač jih je nekaterih tako navihanih, kot smo mi, ne? Je fajn, da je malo ene avtoritete. Da z tega vse da pidi. Ja. Od 2 do 5 nastopajoči, kjer bo šel gor, bo se bo zmedil. Če hoče nekaj malo resnega povedati, takoj pet joko na to. The best. Tam le vidim, da imate dve gospodični, kukaj naj očakate, že skoraj prazne kozarce, gremo na teret za eno rundo in naredimo eno hitro tehnično pauzo. In sva nazaj z tehnične pauze, gospodične sta dobila pijačo, mi sva dobila pauzo. In upanje, da naj jo počakate. In upanje. No, sej, če ne bojo pa šle, ne, sej, ne bo prvič, ne bo zadnjič. Če pa kaj pa to. Ja, s tem imamo pa izkušnje, jak spizdijo. A si kdaj jemo kako, a ja, to nas mesti govar, ki si spet vzves. A se ti kdaj zgodil, da je v zaoderje prišla kaka gospodična, ki je bila izjemno nadušena tvojem nastopom in je želela več? Zgodilo se mi je, da mi je potem pisala, ampak se nisem ravno odzval. Se pravi, te prpa, ne? Prpa te dala, ali je bilo... Ja, bolj rečemo, da... Ni bilo z moje strani tajega interesa. Kako si nežen. Stari, hotel sem ti, da stav tle džok, da boš rekel hodre, jaz sem bil zaljubljen, nekaj, nič od tebe. V glavnem, dej, greva... A sem preveč politično korektno. Ja, seveda, da si stari. To je za YouTube naredno. A ja, seveda, skruto, tako da je to nekaj res. To ni RTV, stari, to ni pravilno slovensko govarte, a ja ne, pravilno na glasu govarte. To se zajebavamo. Upam, da ljudje to tudi cenijo, no? Da smo taki, kakor smo. Perfekcija, seveda, na dveh nogih. To smo prej vmes se malo pogovarjali med tehnično pauzo, pa te bom spet vprašal, a pogrešaš kaj recimo več skupnosti v tem stand-upu? Omenjeno smo prej komikaze, sam zaradi konteksta bom še enkrat povedal, komikaze recimo, pa so bili skečoholiki, brade so vsak za sebe pisali, ampak tudi zdaj fantošno vsak za sebe so napisali pa neki skupi, pa režiser imeli. No, ampak pogrešiš kak pisateljsko sobo v Writers Room skupnost? Ja, mislim, meni se že nasplošno zdi, da v Sloveniji scena zelo dobro deluje kot skupnost, kar se tiče tega, recimo, da imaš headlinerje, ko pol zraven jemljajo manj znane komike, da se imajo ti priložnost predstaviti, oni tudi v bistvu imajo pol krajšo minutažo zaradi tega in pač se mi zdi, da kar se tega tiče, simbioza zelo lepo deluje. Ne? Pa tudi ne vem, se tudi, recimo, če komu zagusti, se mi je že tudi recimo naredilo, da mi je kjer od komiku napisal, da zdaj le nucam nujno, da mi sam napiš par džavkov, ne ponucaj tvojega materiala, ampak v bistvu že sam, da se začne malo nek brainstorming, da mu daš še kako druga ideja, kako drugo videnje. Ne? Ja, to so le prepisanje, ne, kako pa razviješ material, ne, v bistvu tudi to, te pogledi. Ne. Ena izmed tehnik je ta novinarska vprašanja, ne? Ampak pa si še kar v istem, ne? Ker si v svojem fahi noter. Se pravi, novinarska so kdo, kdaj, kje, zakaj, kako. Ne? To. Ja, mislim, zmenim je fajn še malo koga druga malo vprašati, pa te da zmenim kako drug pogled, pa pol, če, pa se, tako sem rekel, ni nujno, da se vzame tvoja fora, ampak že sam mu daš nek drug mindset za razmišljanje. Ne?
Ja, to je res ključno. Ne? Pri tem pisanju je dober, glih včeraj so se pa z Novakom pogovarjala, recimo sem prejšnji teden sem glih za enega jemo za napisati 5 minut, sem napisal raj 6, ne, šest minut one-linerju, ker je pač nikoli ne veš, kaj je prav, pa kaj ni, ne? Pa bolana glava njegova, pa moja nerbaš nista iste, ne. Pa za njega je stari bilo, v parih urah je bilo fertih, ne. Za sebe napisati 5 minut one-linerju, katastrofa. A? Ko misliš, zakaj je lažje pisati za druge kot zase? Ha. Zato, ker se nimamo radi, pušnik, ne vem. Sam je res, ja pač dansko zmeri, ko te drugo vpraša, ja, stari, co pa začneš kar strela, ono, ko začne za sebe, tak, pa kak bi to? Ja, gremo v neko slepo ulico, ne, vsako ulica, ki se odpre, je slepa, ne. Pa vrže stran in niti na vodr naneseš, kar je nar slabi. Ja, vseeno pejte probati, kaj hužega kot to, da so vam novi smejali, tak ne more biti. In to je še ena ful lepa stvar, če se komiku na open mic, ko se seveda govorimo ne na proper nastopih, ne smejijo, se smejimo komiki. To smo tudi že imeli, pa ne vem, zdaj skiram, v teh pogovorih. A je to ta meta komedija, kakor je komedija zaradi komedije, ker ti ne rata? A je to zato, ker sebe se predstavljaš, ko se govor bil na vodnik, daj, ti ne rata, pa ono tako poznam ta feeling, pa se zato smiješ? Ja, ali pa je mogoče sem sočutje, ja, veš? To ne šlo pa res slabo. Ja, sej bo. Tako da, v bistvu to je kriterij. Če ne smiješ publiko, pomeni, da si v redu komik. Če ne smiješ komike, si ali super komik, ali pa... The best. V glavnem, večkrat sem nasmejal komik. Ne. The best. Solo show. Recimo, ena stvar, ki so se pa zgodili, menila je bilo pa to, da je ful pomemben lik. In ti približno veš, kjer lik si, ne? Ne, v bistvu čisto iskreno, ne. Ja, ne, neke mlinarske fore imaš, ne, to ja. Mislim, služba te definira, ne? Ja, mislim, jaz v bistvu, kar se, recimo, ko sem delal bit za korono, a ne, sem najprej probil nekaj, v bistvu, z vseh stvari, ko sem tekom korone objavljal na Facebooku, sem probil narediti ven material in ni šlo, a ne. Mislim, sem ga naredil in ni deloval. In pa sem začel gruntati, pač, kaj naj, in sem začel, pač, v bistvu, kak je pa to pred nas gledalo v Solčavi, a ne, ker v temu lahko govorim sem jaz, ker sem pač edini komik iz Solčave. A ne? In to pač... V bistvu, drug je že z Ljubnega. En je z Ljubnega, en je iz Luča, ne? Ampak iz Solčave sem pa samo jaz. A ne? In pač, zdaj, v bistvu, ja, za vsako stvar zdaj zelo gruntam v temu, ker se nočim ponavljati pa delati stvari, ki sem bile že ne vem kolikrat čute. Pač govorim najbolj v svojem koncu, ker najbolj to poznam in pa v svojem modelu, ker pač tega upravljam. A ne? Se mi pa zdi, da nasplošno tak, ko delaš material, dobro, se nekaj imaš for, ki so teoretične, ki sem govoriš o svojem razmišljenju, kak bi, če bi. Druga je pa pač uno, pa to je res najboljše, da se, ko se ti nekaj naredi v življenju, pa sam greš na odr, pa sam poveš. Kot naprimer, uno, ko sem šel na zdravniški pregled in zaradi očal, da se bom mlino zaprašil. Ne. To se mi je dejansko naredilo in sem, ko se mi je naredilo, sem rekel, to je to. Pač, hvala, gospod doktor, za to te izjavo, ker si mi glih kar naredila en ful dobro joke. Ne. Mislim, da je tle tudi neka zrelost. Ne? Až tako, ko smo prej že Davida Gorinčka, ne? Njegov policaj so v bistvu bili tisti, ko so ga pojeli. Še on ta star joke zdaj spet delajo. Ko mes je bilo tako, ni bil ful odziva, zdaj pa je. Recimo, a je to pri tebi ta prelomen joke morda? More biti, ne vem. Diče o tem, ki si vrek, ne veš, da je smoker, ne? Ne, pa veš kaj, recimo, ko sem delal šolo, a ne, šolo v Solčavi, kot najbolj redko poseljena občina, to se začelo v bistvu tako, da imel Kuzman pri nas nastop, profesor Kuzman mlajši, takrat igral v Solčavi. In pa potismo se malo menimo v šoli, a ne, tam čez ravno prizorišča, in mu pač začnem govoriti v šoli, on se začne ful smejati, pa mi reče, to je material, a ne, in jaz tak pač, to je bila zadeva, ki je meni samo po sebi pomembna, jaz sem to živo, a ne, in sploh ne vidiš tega, in pa v bistvu to mi je bil tist klik, da kak so naše posebnosti v bistvu drugod po svetu smešne, a ne. Pa je nam nekaj pač čist samo umevnega, a ne. Ja, zato, ker res živiš v tebi, da, živiš ja. V tebi. Tako da, zelo doskrat, recimo, imaš po moje kaj pred nosu, pa sploh ne veš, da je to v bistvu ful dober material. Ne? Ja. Zelo politično korekten, bom tako rekel, ne provociraš svojim materialom. A to tudi načrtno delaš, ali to zato, ker pač tudi tak dejansko si?
Jaz si zelo, zelo želim imeti enkrat vsaj na 20 minut črnega materiala. Pa še ne znam. Pač ne vem, ne najdem tisto. In to mi je res velik izziv. Enkrat bi pač res rad imel, bi rečel na en črn večer, da bi res imel ful črn material. Bil sem že tudi na roastu, imel sem tudi roast. In tam mi ni problema. Ampak tako, da bi pa res unil, da bi, ne vem, prste napod res nekak najlažje sami sebi izhajam in ja, na splošče sem zelo nekonfliktna oseba, tako da. Zdi se mi, da najboljš pri komedi, mislim, najboljš narediš, če se sebe norce delaš, najboljš nobenega v žalu, sam pa tako veš, kje imaš meje. Mislim, meje imamo mi zelo visok, ne? Ja. Mislim, se sem povedal, zanj, če eden napisok sva z Robežnikem snemala, tam je bilo hleden, nadpoprečno hleden, jaz snemal rekelc, gor, ki sem trebuh dal ven, je bil malo napet in je nekdo napisal pod komentar, ne bom citiral, ker se ne spomnim čisto točno, ampak v Sloveniji rabimo tako močnega predsednika ali predsednico, kakor sta ta dva knofa na Pušenkovim rekelcu. Perfekten job, perfekten job. Ampak to malo zbadanje, stari, to nas nič ne gane, ne? Dejte še več to, tega. To je komunikacija med tam, ne? In tudi to moram reči, pri nas na splošno v Solčavi je tak način komunikacije, ne? Sicer imamo ful interne fore, sem že rekel enkrat, da če bi pri nas postavili kamere, pa da bi folk malo spoznal v zadje, bi bil po mojem najboljši reality show. Ker pri nas, če sem, ko prideš v gostilno, je to roast. In tako, ko pride kak tujc, misli, da se dejansko, da se bo to dva steplo, v bistvu se pa samo prijateljsko zbadata. In ja, zato mi je tudi ful všeč ta scena, ker smo hitro prišli na to komunikacijo, ko so mi vajene. Čakaj, zdaj si dvakrat uporabil besede roast, ampak za svoj lasten roast si pa uporabil en drug izraz, ni bilo, nekaj z vodo je bilo. Umivine. Umivajne. Umivine. In ja, to je nekaj, kar pač napočneš ja. Redno voham. Seveda. Nač na voham prehlejen sem. Nisi mogel mimo tega. Nisem ta prvi, ki to vedel, vem, po cen joke, sej, kaj ćeš. Tudi daj, taz ga treba dati ven. Ja, v bistvu, umivine pri nas pomeni, če nekoga umivaš, da se delaš norce iz njega. In pač ja, v bistvu, da ga roastaš, kaj bi bil pravilni slovenski izraz? Zbadaš? Šimfajde. Ja, šimfanje, zbadanje. Tako da ja, zato sem se odločil, da se bo da bo naslov mojega roasta umivine, ker se pač lepo slučavska temu tako reče. Ne? No, zdaj gremo pa stari v roast. Na polno gremo v roast. Pripravljamo decembra v Bulldog Baru dva termina. Za enega že imamo gosta in je to Jože Robežnik. Ta druga pa še prepričujem. En izmed gostov se je trenutno po nesreču, pa potencialni gostov. En je rekel že ne, ne. Dva sta še v lufti, v glavne decembra bojo rosti. Ti si imel pa že rost za svoj 30. rojstni dan, kakor je tudi dosegljil na YouTube, pač bo link tle gor. Kako sploh poteka rost? Recimo, kako bi razložil ti rost mlademu komiku generacija, da vem, Kaluža, ali pa zdaj celo poredoš? Kako bi od njimi razložil rost? Evo. Ja, na začetku, mislim, ok, pač, sorry, jaz moram tako povedati, kakor je bilo pri mene, ne. Pri enem dogodku smo že imeli, kjer imamo skeče, reče se Vinarska, je za pustno soboto, ne bom začel temu razglabljati, ker bomo predolga. Lahko, ok. Vinarska je dogodek za pustno soboto, ki je že več kot 50 let. Takrat se naredijo skeči na temo, kaj se je celo leto dogajalo pri nas v našem koncu in jih v bistvu že na tak način roastamo, a ne, prek skečev. Ne čist direktno, ampak tak se vsi vemo, za koga se gre. A ne. Na, in takrat so bili žari ful popularni na Pop TV in smo že takrat naredili taken 20-minutni mini roast mene. Sami iz Solčave, itak se vsi poznamo, to ni bilo problema. A ne. In pa sem se zaželil, da bi za 30 naredil res en svoj roast. Takrat sem glih začel malo stand-up, ampak tudi nikoli nisem, mislim pač, to je štlo predvsem za to, da se imamo fajn. Sem vprašal Pol Kuzmana, ki je imel pred kratkim, takrat, mislim, malo pred tem svoj roast, kak se tega lotiti, glede na to, da zdaj mu pač povabil folk, ki nis iz Solčave, ne poznamo se vsi itd. Ne? In me je pač povedal, da naredimo najprej roast mi file, se reče, oziroma, da to teka norčuj se iz mene. Biografija vsak napiše. Tako. Vsak napiše neke stvari vse, fajn je, da malo izpostavi tudi zadeve, iz katerih se da norce delati. In se to folk pošera med seboj. In napišejo joke, en pregleda malo. In ja, zakaj en pregleda malo?
Zaradi tega, da se fore ne ponavljajo, da malo pove, vidimo, imate pa tiste isto, pač. In potem se gre na odr, a ne? In meni je rekel Kuzmon takrat tudi, ko smo se menila, je rekel, da pri njemu je bilo tak, da najbolj žal mu je to, da mu je cela organizacija dogodka vzela tog cajta, da ni za sebe v redu material napisal, je rekel, to pasa, ne. Da, in jaz na koncu mi je organizacija vzela tog cajta, da za sebe nisem v redu material napisal, tako da mi je, pač, edina stvar, ki mi je žal pri tem rostu, je moj material, vse ostalo, je bilo, sem se imel pa tako odlično, ker sem zbral res svoje frenda naokolj. V bistvu bi mogel tudi Sašo stare priti, pa takrat ga pol neka viroza in mora biti je bila to celo korona, ker bilo to tak 14 dni pred tem, ker prišlo do vsega zaprtja, ali ne? In to mislim, da je najbolj nizko cenovni roast v Sloveniji. 50 evrov so bili stroški tega roasta. Ne to govoriti, stari. Ker so bili zihar draži. Dve kamere sjemo. Ne, lej, lih to je fora. Tud, ko je snemu, nam snema tudi vinarsko. Hodi gor že pač par let. In ker je bil to rojsten dan, je rekel, lej, 50 evrov mi dej za bencin. In to je bilo to. Noben od drugih nastopajočih mi ni neče računal. Je pa res, da pol smo imeli še pa fešto naprej z bendo, pa zelo dosti se je spilo, tako da jaz sem imel pol nekaj minusa tu zraven. Ampak zelo lepo od njih, ne? Strošku pa benih, mislim, če tako gledaš. Ne? Ne, ampak sam rost je pa dejansko stal 50 evrov. To je bilo to. Sceno so mi naredile takrat dve kolegice, Hiša Brin, sta bile, ne vem, še delata zdaj dogodke, ali ne? Pač vsi ostali so prišli za ston in to je bilo to. Ja, brvi si zato pač paro, da rosti, ker si je bil zelo znane slovenske komike kot svoje goste, ne? Povezval je Gašper Brigant. Tako je. Od komikov nastopa pa še? Matic Kokošar, seveda. A ja, če smo žegli pri temu, da mu vrnem milo za drago, Matic Kokošar, en lep pozdrav v Baško Grapo. Upam, da ste že priklopili internet, če ne pa, ko še prišel v študentski dom, pa tam poglej. Odlično, stari, neko kartico sem videl. Ja, neko zdaj ne bi poslal kartico. Iz, kje je bil na Malte, kje je bil? Čeprav mislim, da mi je pol z Benetk, da če vidi, da mi je poslal kartico, da vidi, kdaj bo prišla do mene, da vidi, kdaj bo prišla pošta. In še tak napisal, gor sem, da je neko vic poslučava, je rekel, pol nisem vedel, kjer imaš poštno številko, pa se te bo znal. In ja, da se dejansko je prišla do mene. Tak, to je to. Spravo, rosti so super, stari. Folk se sprosti, malo se zbadamo. A je bil kjer od tvojih, kakor so neglih komiki, ampak zelo zabavni ljudje, kaj je užalen? Ne. Pač vsi so vedeli, za kaj se gre. Tele bi še izpostavil Jazbica, Luka Prelesnika, ki je to drugače moram povedati, da je tudi Kuzmanova ideja. Je rekel, da je fajn, da damo, je rekel, imaš kolega, ki špilata skup, bi bilo fajn, da daš vmes eno glasbeno točko, tako da se malo preseka. Ne? In se rekel, Luko, pač, bi ti naredil en komad? Ne? Je rekel, lahko se rekel, te kaj pomaga, mi je rekel, kaj pust. In jaz nisem vedel, kaj me čaka. In s tisto točko, drugače najdete tudi na YouTube, a boš dal link? Bom dal link, ja, bom dal link na cel rost že prej. Na, že prej, zdaj pa sem za to točko, če se kjer mu novljubilo rosta gledati, je pa uspavanka za Buše naslov. S tisto je res raztrgo. Ne? In nemo se res, mislim, on je, kar se meni tiče, naravn talent. On je prvi godin, že bil sem, kar reče, zdravo, je bil smešen. Ne? In pol še leko smo se menili, je rekel, da je bil ful živčen in tako še vmes se vidi na posnetku, kot nekaj poje za nejca, ki tako okolj pogleda, ki se je dejansko bal, da ga bo preveč, ne? Ampak smo vsi samo uživali, ki s to mater, pač. Ker kaj je božga, kada te na res izveren način nekem pikne, to je. Pa hodiče o tem, da te poznajo, ko so frendi, ne? Ja, sve to. A još, mi komiki so tako, pač, ok, vemo materijalu drugega, ne vemo pa, kdo zares smo, ne? Ja. Ja, tam so pa prijatelji, ko vejo. Kot mali šolar se je usrel hlače na avtobusu. Dejmo iz tega nekaj narediti. Ja, da, super, super. Zdaj, zato se lotevam tudi teh rostu dol v Bulldogu, ker mislim, da mlajši komiki rabijo priložnost, da se tudi tega formata malo izučijo. Mi smo med sabo za rojstne dneve sedelali roste, se vem, pač ni svabljen kamer, ker je bi ga slučava. Ne, pač ta, pač ekipa, ki se malo več družimo in je ful dober, no? Ful dober, ja. Je. In ful lepa pisalna vaja, ker moraš napisati ful enega materijala. Ja, res, mislim,
hvala, Pušnik, za to. Ne, pač, takoj, ko se ti tudi rostaš? Ja, ne, sem, ko sem videl, pač, da bo začel roste delati, pa ko sem videl, da je še eno mesto, prej sem se takoj napisal, zaradi tega, ker pač me ful veseli, da se en odločil še ta del scene delati. Ne. Pa ja, imajo pobi, imajo pa punce smešen material, res. Zdaj le, taka je nalučna generacija. Stari rosten je, po moje, bo pa to super. Da. Neka, ni to odskočna deska, to bo zaveš, tistih 30-50 ljudi, kakorkoli bo v pleci videli. Ne. Ampak mi se bomo malo fajn, a ni to dobro. To, pač, da manjš na koncu večera, da lahko rečeš, ni mi žal, da sem se prpel. Ja, zaradi tega, ker si v dislocirani noti, imaš tudi kaj menj vožen po Sloveniji, ali se probaš preključiti folki, ko gre v Maribor, recimo, da na kakem počevališču se dobimo, ali pa kaj tazga? Ja, pač, jaz imam mi tak slabo uro do avtoceste, drugaj se pa pol tam preključim, ja. So še zmeri pol, recimo, ko hodimo za dostopo, se moram še eno uro do mobila, da ne, tako da. Ampak, kaj se ti zdi ta pot v avto, ko se skup vozimo, ključna za to, da se malo še pomiriš ali pa kaj noga zveš? Jaz mislim, da to predvsem ključno za bonding med samo skupnostjo, med komiki, tam se najbolj spoznamo, po moje. Ne? Jaz vem, da na začetku, da sem bil, pač nasplošno sem tak, tudi recimo pred drugimi komiki, jaz kamarkoli pridem na novo, na začetku sem bolj zadržan, pa sem počas odprem. Zdaj sem se že malo bolj sprostil tele tudi in sem malo bolj zgovoren grato. Ne? Ker pač se mi zdi, da glih ta vožna je tista, ki se najbolj spoznamo med seboj, pa še najdemo kakšne skupne interese itd. Aha, no zdaj pa še eno vprašanje. Pri enem projekti sva tudi sodelovala in to je bil en zelo zanimiv projekt za eno komercialno televizijo, Pop TV, fucking, kaj se lahko povem, stari, se nisem na RTV zaposlen. Za Pop TV smo imeli neke žaljive komentarje. Ali da kofijec smo se dobivali, pa neke videe smo snemali, kukar. Ja. Ni bilo buhve koga, ne? Ja, mislim, drugač... Mi smo se skoraj potrudili. Sama ideja projekta dobro, je bila zelo dobra. Zelo dobra, zelo dobra. In pač za tiste, ki ne vejo, lahko povemo, ne, da so hoteli spodbuditi ljudi, da bi nam iz žaljivih pisali šaljive komentarje na portalu 24ur.com. In mi smo bili ambasadori, ti, Matic Kokošar, Matevž Baloh, Ajda Peternel. Peternel, tako, spodno si že pa pet, ja. Sama ideja je zelo dobra, ampak v bistvu nismo dali folk od neč drugega, ko sem nas pet kot tarče, da so se še z nas norce delali. Bo trajalo še ne par takih akcij, da bo prišlo do kake. Stari, jaz sem to dobil en sejajen komentar. Če ta Pušnik smeš, če ta Pušnik stand-up komiks, jaz Luka Dončić. Stari, mislim, to je perfektni joke. No. To je res dobro. No. In fora te, da ga je dvakrat na dveh drugih objavah ponucil, pa se ga enkrat komentiral. In jaz sem res zelo slepo teh, sem narobe post komentiral. Tako da bom moj step back ni rato. Ja, le, jaz ne znam to, tam klikneš v komentar, pa ne veš. V glavnem, ja, lušna ideja, ampak malo je manjkalo, da bi zrealizirali tako, kakor... Ja, pač nismo dosegli glih zadanega cilja, smo pa vsaj malo pozorili na to problematiko, kar je pa tudi, ne nazadnje, tudi bil nek namen, ne? Ja, ja, ja. Mislim, fajn prilika, ja, lepo. Ja, odlično, mislim. Hvala Pop TV. Ja, lahko se pohvalimo, da smo delali za Pop TV. A ste še kdaj pisal za koga od teh, kakor nastopajo tam, na rabiš v imenih? Za Pop TV? Ja. Ne, za Pop ne, razen za nas, pač kakor smo bili na Popu. sem pa že za Kuzmana pisal, ki je imel tole, ki smo imeli za karanteno, na, koronavizijo. Tam sem mu pomagal. Pa Bergantu sem pomagal tudi pač kar prek mesiču na Instagramu za Kuzmano roast. Tam sem bil delno sopisec, recimo temu tak. The best. Zdaj sem spolnil na pižamo. Zato sem že pozabil. Enkrat sem dal en one-liner pizda, pa je otvoril s tem... en roast. In te še zdaj dolžni. Ne, nič mi ni plačil sploh. Vse sem rekel, ok, nerber sem rekel, ok, ampak kaj jaz sem. Ampak fora te, da je bilo pol tako,
sem bil najprej spizden pisati, ta joke je bil moj, ta joke je bil moj. Pa tako, a ja, ne, čak, to so se mi enkrat menila, zdaj pa ne vem. Ne, ne pižama je car, je zelo fair. Ja, drugač mislim, eno tako nenapisano pravilo je, da ko komiko poveš en joke, pol si mu ga v bistvu že dal, ga lahko ponuca, ne. Ali pa, ali pa če ne pa rečeš na koncu, sem tudi je moj pač. Ja. Sploh, če ga poveš na vodri. Čeprav se, ok, zdaj itak ni več toliko težave, da bi si komiki med sabo kradili joke, ok, ideje so, pač kupiš avto, zalubi se neki, ne, pač se smo isti hodrti. Prej gospodična men tip težil, ampak sta ga odgnala. Ampak imamo iste, ne, iste istočnice, veš, roza majca, recimo Tour de France, ne, mislim, tak, da džgava je majca, ne, mislim, pač, prav, ne. Veš, kako, to mislim povedati, pač, kdaj imamo iste izhodišče in podobne joke vam dobimo. Ja. Med sabo si jih ne krademo, je pa res, da eni sploh sveži komiki, večina jih je že nehala, si pa izposojajo šale iz interneta. Kak je pa tvoj odnos do tega? Jaz mislim, da se leko prej se pogrunta, ali pa tudi, ne vem, se, da stare vice predeluješ v neke joke, pač to ni stand-up, ne, ne, lih pojni stand-up je, da izhajaš iz sebe, da predstaviš ljudem svoje šaljivo videnje sveta, ne, in, ne vem, se inspiracijo lahko dobiš res marsikje, sem, če pa zadeva skopirana, pa rahlo prirejena, se pa pač hitro pogrunta in tudi avtomatsko se pol tajega komika slejko prej izključi nekako ven iz skupnosti, a ne? In prija spet nazaj do tega, ki so se imeli ene 15 minut nazaj, do, a imaš lik, a veš, kjer lik si na odru in kjer stališča imaš, ne? Ker for tem, da tam izvirajo vsi džoki, ker recimo, če nekdo pove eno šalo, kakor je recimo fašistoidni, je čist drugač, kakor nekdo, kakor je pa recimo volk, pa nimamo, hvala Bogu, tega v Sloveniji še toliko, no? Ampak, je, pa je lahko isti joke, ne? Recimo, spomnim se, mislim, smo organizirali v Rogu, so bili zelo politično korektni, mogli biti joke, sploh do skupnosti LGBTIQ+, pa ne vem, kaj še je zdaj vse skup. In je Marko Žerjale naredil fucking perfektni joke, kakor je pač v Noribico je delo. Ne, če se jo spomneš, tisti, ki ste jo videli, vete, da je izjemno lep joke in je naredil full friendly. In je bila še vsem problematična za tisto skupnost. So rekli, da bi pa mal nehal, mal s stand-upom. No. Ampak je zanimivo, ne, v bistvu, kakve stališče ima. Samo zato, ker ima pač tip zelo zaradi svojega kanala bolj provokativno seveda mnenja, ne, čist legitimno, vse vsak ne dela krča. Ampak so rekli, o, ne, tole je pa seksizem, pa on tako, ne, to je glih kontra seksizmu, ker je napisal joke tako. Ja. In dela. In folk se smejo. In oni so se smejali, ker snemamo nastope, smo slišali smeh njihov. Pa je bil pa problem, ne. A si se že kdaj zalotil, da si se ustavil pri pisanju kazga joka, ker si mislil, ko bojo pa ljudje rekli? Ne, se tako veš, da jaz sem nasplošno bolj politično korekten. Ja, takrat recimo, ko smo delali za pop, takrat sem... Mal bremza za trg. Sem mal bremza, ja. Tam bojo pa mama rekli, ja? Ne, tam sem pač malo bolj razmišljal, a bo to v redu, a no, bo drugač pa... Ne vem, mislim, se za to imamo open mic-e, greš pa probaš, a ne? In to je ključna stvar, ki jo treba vedeti, da open mic-e dejansko probaš, ne veš, ko gre skus, ne? Ja. Mislim, tvoja glava ti prejače, to je smešen, zato neseš na vodr. Ni to, ker nismo zaneleš, kdaj ne smešni na vodru. To mi mislimo, da je smešen. Sam narove povemo. Ali pa ni smešen. In pa to izločimo. In naslednjič je boljš. Tako da hvate na open mic-e. In mene je bilo ful dobro gledati razvoj sploh zdaj. Tudi zdaj mi je fajn te mlajši komiki. Igram gledati in poslušati, kako se razvijajo. Ker tam med 5. nastopom in 20. nastopom to je taka razlika, stari, da je prav lepo videti, kako človeka raste. Ja. A si kdaj pri se popazil zdaj, da si spet naredil kak preskok v svojih nastopih? Ja, mislim, zmerim bolj ugotavljam tudi, da poleg materiala je še, mislim, da vsaj 50% zraven tudi tvoja energija na odru, oziroma pač tvoj performance, kakorkoli. Če ti prideš gor,
poln energije, pa daš energijo od sebe, boš dobil pol tudi povratno informacijo. Če priješ pa gor, tako kot ena užeta cuna, ne, pa pač tudi avtomatsko ne bo tajega odziva. Ne. In to sem v bistvu po gruntu, ko smo imeli nastop za med koroni, je bil, dišem tudi fancy izraz. Kateri izraz? Medkoronska, kaka improvizacija je bila? Kaj? Ne. Kdo je delo? Hibridni, ja, hibridni nastop. Tako smo imeli, študenti, ko smo imeli hibridna predavanja. Mal zuma pa to, ko smo nekaj snimali. Mal zuma nekaj pa vzel. Za desetko to, smo snimali za težaka. Mi smo imeli takrat nekaj drugega, v bistvu bilo za eno bolj privat zadevo. Tiste predstave, kao, ko ste bili, ja, okej. Cool. Takrat smo šli Novak, Kuzma pa jaz, skratka, smo imeli nastop, kjer je bilo 30 folka, a 40, kukor jih je lahko bilo, ostalo se prenašalo po internetu. Ne. In imeli smo zaradi interneta mikrofon, ki pa pač ni bil ozvočen za ljudi, tako da, pol, da bi me vseh 40 čulo, sem začel avtomatsko bolj na glas govoriti, s prepono, ne, pa malo odmaknil mikrofon tudi zaradi tega. Ja, zdaj ga ne bom, da ne bi preveč upil, a ne. In takrat, ko sem začel bolj na glas govoriti, bolj upit, sem avtomatsko dal več energije od sebe in to je bil tak po tisti koronski pauzi, prvi nastop in je šel ful dobro čez. In se dobil tako ful dobro odziv in mi je bilo, in sem povedal pač ja, da ja, če daš več od sebe, več dobiš nazaj, avtomatsko, sem isto kot pri muziki pač. Odličen na svet ta star. In tega se splača držati, tega se splača držati. Je treba opozoriti, da recimo Žiga Kočar, ne, ko ima bolj, ko ima energijo druge, tudi Boriško, ne, recimo. Ja. Veš, on, če bi skakal po vodri, stari ko Bučan, go joke, nagrejo skozi, Bučan ima izjemno material, pete gledati, kadarkoli, ja. Ne, je res super. Ampak stari vsak ima svoj energy in to ljudje začutijo. Ja, sploh pri Boriško moram reči, to je pa... Pri njemu je pa glih tudi kontrast, ne. On pride gor, tako umirjen, pa še malo s temu svojemu, kaj, dolenski naglas ali je notri. Ude drgat za savca, pa preselil v Gabro, kot da je dolenska. Dolenska, ja. Z malo dolenskega naglasa, tako čisto umirjen, pa res gleda tako en IT-ovca, ne. Pač, in pa začne s tatimi črnimi farami, tudi kontrast njega naredi, pač. Ja, njega si ne morem predstavljati, da bi skakal po odru, ne bi spadlo, tako sem... Zdaj pa naslednjič, ne, ko ga vidimo v Stožicah, pa bomo videli, ne, koliko se bo premikl. To sem opazil pri teh fantih, ko imajo predstave, recimo Novak Aleš, ne, po enem, v Škofji Loki Loka se smeje, to pevce organizira, se smo bili skup. Ja. Se glih to. Pa ful dobra publika. Tam ful, treba... ful dobra, ful the best, ful fajn. Tak fajn publika, da ko sem probil nov material, je bil tako fajn odziv, da sem rekel tole, moram biti še drugam probati, ko sigurno ni tako fajn, kakor se mi zdaj le zdi. Jaz se to v času KGB dogajal, stari. Škofji Loka bi se fajn, super, the best republika, pa KGB v Maribor je bil tak. To gre vse skos, ne. Tako dobro, ko misliš. To sem mislil povedati. V glavnem, Novaki se je poznal, da je vajen velikega odra zdaj in je izkoristil vsak milimeter tistega podesta. Stari, izjemno. Ne pa mi, kakor smo tam 20 centi stran majka, mi smo štendari, smo že dinamični, nismo. Trdiš dva koraka, pa tako, da on sem bil pa kar, veš. Novo se pogovarjala o drugih, da on smo zaradi tebe. A imaš še kako napoved, koja lahko ljudje pričakuje, poleg glasbene komedije, poleg očal, ne, v mlinu? Ja, v bistvu... Zdaj, kolikor sem gledal tvoje intervjuje, se zelo rado naredi, da kdo kaj napove, pa pol tega ne izkoristi, mislim, ne naredi. Seveda, to so želje, to ni ne deženarjat napisan. Razmišljam o dveh zadevah. Zdaj, ne vem, ali ena, ali druga, mora biti pa celo obe. Za obe imam že imena, sem, ne vem, pa... Maš naslov vsebine, pa ne? Tako, ne, ja, pač... Napisal si 27 romano, tudi že kot hobi pisatelj, ampak imaš sam naslove za enkrat. Ne, v bistvu, pogruntil sem tudi to, da ni zadost sem, da imaš željo do ukvarjanja s komedijo, ampak je tudi fajn, da se kolikor to koristim za sceno, ne. Takrat se še lažje obdržiš. In imam nagledan en plac, sicer pač se še... Smo samo zmenjeni, da se bomo začeli dogovarjati, nismo se začeli niti dogovarjati, da bi mora biti organiziral v Zgornji Savinjski tudi open mic-e, oziroma, kakor bi se pri nas reklo, off-non mikrofon.
Tako da to je ta naslov. Druga pa, razmišljam v enem dvodnevnem festivalu stand-up komedije v Savinski. Tudi že imam en plac v mislih, temu bi se reklo pa dvodnevnica. Odlično. Danes z nami je bil z naslednjim projektom uf na mikrofon dvodnevnica. Ede vesti, mlade, lepša ti hvala. Upam, da ste se imeli fajn. Mi jaz sva se imela, gospodične so že spile, tako da morava tudi mi dva jeti. Oživite, se vidimo. Dejan Nikovič Buši je bil z nami. Srečno. Pa Matej Pušnik kot vedno. Oh, čau. Čau. Thank you.